Como é que ele tem essas? Um tiquinho de danas bom. Espetos acho mesmo, Zauri. Zadashir, Teig, Kampi, Srasli. Când vine un patru de barbu să mă luăm spre menire. Stare să și dva nim. In... Zuhi trupăstă în locni, care nu mă dus tihană. Bi si ju pač shranili, zato jim pač hitro vidite. Tako da ju moram obvezno vsaj 2 dni ohraniti. Kar bi so nevredni stvar, ker jih bomo mogli pač... Ne bomo jih mogli pustiti same pač za dosti, mislim, dolgo časa. Tako da moram narediti feeder. In ja. Ok, to je vse za naše kompije. Tu sem že začel graditi pač našo potko dalje. Kar nadaljujemo. Kje imam šovel? Ok, tukaj je. In kot vidite, sem že pripravil novo jajce. Oziroma novega dinozora. Upam, da bomo ga lahko že zdaj imeli. To je epizodo, ampak najverjetneje ne pač ne bo časa. Upam, da pa bo. Seveda. Lahko vidimo naše villagerje, kako se lepo sprehajajo v tem lepem sončnem dnevu. Zadnjo epizodo mislim, da smo delali na tej ogradi, več ali manj. Tako da bomo kar to nadaljevali. Napišite mi tudi, pač kaj bi lahko jim dal. Srej, kaj pa če bi naredili kakšne žogice? Ali pa kaj? Ker jim dejansko lahko naredimo žoge ali pa igračke, pa skratka cel kup stvari. To bi bila dobra ideja. Za najprej pa to potko dokončajmo. Jaz mislim, da nam bo zemlje zmanjkalo. A ne, bo, ne, zmanjkalo bo. Ne. To pa ne vrede. In... Tu imamo zdaj chisel, a tako je. Ja. Je bilo malo čudno, ker so številke zdaj, ker imam tam... Not enough items, ali kaj. Ok. Ups. Evo to še sem. In zdaj tu se lahko začne nova ograda. Sem nekaj, kako bi to naredil. V bistvu je. Se lahko bi bilo... Imam dobro idejo. Tukaj bo tako gor šlo. Tukaj bo tako gor šlo. Pa še mogoče za eno. Pojdem eno više. Še. Dajmo tak. Zdaj pa kje imamo potko... Ajo, moramo narediti zraven. Chisel. Tako, in skratko, vidimo smo tako dalje graditi. Ja, to bo vrede. Bomo zašli pač do tja, pa tam spet isto naredimo. Tako da, približno enako veliki bo sta, čeprav so ti dinozori dosta večji kot oni, pa pač daljše. Tako da bo tudi vrede. Ta tim zmajnat. Treka še zdaj zaenkrat itak nam upotrebovali. Zdaj, nekdo me tudi vpraševal za vesolje, da mu šli. To še zdaj zaenkrat ne vem, oziroma, mislim, da mi napisal, naj čim prej grem. Čeprav, ne vem, če bo to tako malo. Ker še imamo preveč stvari za narediti. Bo pa, počasi. Glejte, tam imamo še dosti graditi. Zdaj bom tudi dosti delal na tem, že sem, kot ste videli. Zdaj sem bolj delal na razvijalnicah, pa teh stvarih, tako da na dinozaurih. Pa kaj tudi na tistem bom, brez skrbi. Zdaj moram še tudi nabrati material, pa vse, zato. Ok, spet nam malo zmanjka, joj. Čizle vzeti, pa 4 rabimo. Pa toto. Ok, to zdaj imamo. Kje pa manje smo moj cobblestone? Ejo, spremenil sem ga. Ok, pojdemo pod cobblestone.
Grăbătul s-am scos, nu, sekira, ok, nici cu de nu. Prima mol publicnici. Sam imam dva steka drta, pa neka steka cobblestone. Na nebu vedno primam koalo. Ok. Ok, imam za crafting table, mislim da to. Znači, kakor sem preselil. Ker ga bom tu potreboval. Upam, da se ne bodo pač še dr... A ne, se mislim, da ne bojo preblizu. Ker bi se več čas grdo gledali. To ne bi bilo vrede. Tu pa te šlo tako dol mogoče, ne vem. Ok, zapustimo to. Pa naredimo... A ne, čizel mora biti. Pa se naredimo... Kater sploh rabimo? A ja, to. Mislim, da je ta. Ne, oh, ne ta. Ta poleg. Mislim, da je ta. Ja? Ne vem, če je. Ne, ni. Mislim, da ni pravo. Ojoj. Tu še mora itak priti ono drugo. Ta? Točno, mislim, da je ta. Ja, ta. Ne, ni ta. Mogoče bo zdaj ta. No, če pa to zmenjati, ker bo to lahko šli. Kera je pa te? Te pa ta? No, tega poskusimo še. Ja, ta je. Joj, to je zelo dobro. Vse sem sprav poskusil, samo tiste, katera je pravo bila, ne. Ok, dajmo, pojdimo. Pojdemo malo krompirčka, pa gremo... Spat. Ok. To hišo še tudi moramo prenoviti. Pa svoj postavek. Ker nam prostora zmanjkuje. Ah, zdaj sem spet šel tu. Ker ne bi smel. Okej. Samo tu. Veste kaj? Spremenimo še to zemljo v to. Prav, po moje premalo, premalo, ne premalo, tako sem zdaj rekel, premalo. Tu bom naredil štiri bloke, visoko, ker je po moje dva malo premalo. Kje pa imam še vel, a tukaj, ok. To bo še sem trebalo zmajno. Gre pa do sem. Pa kar gre potem, bo šlo do sem. Ok. Zdajmo drt. Pa dajmo to tako narediti. Sre bo tako treba. Ok. To bo vrede. Zdaj tu. Pa samo dajmo... To sem pot... ne. Evo zdaj tako. Pa zdaj spet moramo iti... S tem. Pa s tem. Upam, da bo zdaj simetrično. Ker imam občutek, da ne bo. Mogoče pa bo, ne vem, bomo videli. Okej, se bo šlo tak, pa spet v to smer. Sploh to dobro delam. Mislim, da ne. Ma ja, ne. Hm. Ker, pač, tam sem končal na tem. Tu bo znam, končal na zadnjem. Ne, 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 tak ne mora biti. Nočem tak. Moram zdaj podret. To podrimo. Ups, jaz sem malo preveč podril.
Pa tu, tu mora biti to. Pa tu. On ti ste ga poprat, pa nič kada. Pa to pogorimo. Pa začnemo s tem. Tak. Pa spet tako. Zdaj, če se še dobro spomnim od začetka sezone, je tam nekje spawner. Da ti si spawner, jaz rad šel malo pogledat. Enkrat. Aja, tak je tu. Aja. Te pa tak ne vrede. Te pa to sploh ne vrede. Razen, če tu naredimo tako. Čakajte. Se moram malo spremeniti. Moram dati to tako. Jaz sem spet ne bo vrede. Glih. Spet ne bo tako, kot hočem. Jo, to sem zdaj si narobe zračunal. Jaz se kaj. Tako bom, tako sem nekako začel. Še dosti stvari moram spremeniti, ker sem se spet zmotil. Spet ni vrede. Dajmo pogledati malo naše dinozaure, kako so. Ker to je epizod, misli, ja, to je epizod še itak ne bo. Jaz sem epizod pa tega dinozaura spustili. Jaz sem epizod me tisto grad končal, ker... Ja, sem na robe začel. Glejte, koliko je že velike! Joj. Koliko je sploh star? Pa ne je, zakaj ne je? Mislim, nekaj je, to, pa koliko je. 5 dni je že star. Dajmo malo hrane. Vseeno nje pojedo. Res bil lačen. Dajmo še onega drugega pogledat. Vidimo kak je. Potem pa spet počas morali začeti z farmo. Ker... Nam primankuje hrane tudi. To je tudi malo lačen. To je pa 6 star. Dajmo ga. Ne, stej. Falo. Da ne bo glih tam v tistem kotu. Ni ga ptičal, sem mislil, da je ptičal. Ok. Zakaj gre v tisti kot? Spet gre še vidi. Mogoče hoče drevesa. Ne vem. Ok. Gremo malo se pogovarjati. Oh! Ka? Zakaj za to? Chickens, ok. Tore story. Pa daj no. Zakaj me si tako svražijo? Ok. To res ne razumem. Vsi me tako svražijo v tem mestu. Da to ne moreš verjeti. Ok. Veste kaj, jaz sem premišljeval tudi in ne vem, če ne bi tistega konja naredil. Ker mislim, da imamo sedel, če se jedno motim, bi morali mi to nekje imeti. Kaj, nimamo sedlo. Ali sem spet slep kot kura. Kaj, res imamo sedlo. Mislim, da imamo sedlo. Zato sem bil tako... Zdaj ne vem, sploh ne vem, če za tega konjička rabiš sedlo. Če se dobro spomnim, lahko mi tudi dinozaure jošamo. Čekaj, daj da poskusimo, če lahko... Smo na tem dinozaure. Mislim, da bi celo moral pisati, če se lahko. Se tu ne piše. Lahko, ne, kakor klikam? Pa ne gre, mogoče, ne vem, ne gre. Ok, postavimo to. Velociraptori so vrede, smo videli. Dajmo, pojdimo malo na farmo, pogled, kako sploh kaj je. Ok, kokoške so vrede. Dajmo in malo semena. Zdaj tudi pogledal sem pač, kaj jejo tisti. Lahko so živali, ta poč kot cele živali. Kaj so že kampi in lahko jih samo kokoši. Ne morejo pojesti niti prašiča, niti ovc, niti krav. Samo kokoši lahko pojejo. Tako da to moram paziti. Tako da, ko smo prej notri vrgli kravo, seveda niso mogli pojesti, ker jih ne morejo pojesti, ker so premali.
Ok. Alt se tak, že je dovolen. Tak da se kar pustimo. Kaj se šel to tudi na epizod narediti, se res. Pojdimo narediti žogice, že imam. Samo en slime ball imam. Za žogo uporabimo slime balla. To je pa škoda. Ops. Pardon. Sem to pa res škoda. Kaj če bi mi naredili... še nekaj si, to, nekaj takega, ali pa to. Imamo mi kaj, mislite, ja, nekaj imamo, samo bolj malo. Pa ne vem, kaj to je. Ja, spet rabimo to. Ok, dajmo to narediti. Ker to pa lahko naredimo. Kaj imam škarje? Nisam rovno malo igračka naredili. Če najdem škarje, seveda, kdaj. A, tukaj so. V inventorju so, pa jih nisem videl. Jo. Jaz mi pa res ne gre. Jih kar postrižimo. Zdaj najverjetne bom tudi naredil en challenge za vas. In sicer... To bo mogoče naslednjo epizod... Ne, jaz tega rabimo še več dinozaurov. Pa challenge za dinozauri. Pa bo zelo zanimiv. Za nagrado bom pa najverjetne podaril nekomu. Zdaj še najpač, ko bo vse bolj gotovo. Ali pa mogoče še tudi prejkoj. Bom podaril mopo. Tako da bo se lahko igrali na moji mopi. Seveda kdo bo zmagal. Mogoče bom pozneje tudi sem pač podaril. Ampak zdaj zaenkrat pač samo tisti dobil. Tisti bo prvi, ki bo dobil. Kaj treba zmagal. Ali pa kaj drugega, lahko mi tudi priporočate, kaj bi lahko bilo za challenge-a. Jaz premišljujem, da pač slike delali. Dinozaurov pa takih stvari. Dajmo to dol. Vah, koliko je to veliko. Glejte. Zakon. Kaj zdaj, kaj je bolj vesel tudi? Glejte, koliko se mu je srečo povečalo. Glejte, koliko se mu je srečo povečalo. To je ti super. Kaj oni drugi dinozaure bo tudi to hotel imeti? Daj, dajmo mu to. Dajmo dol, ne vem, tukaj. Pa pogledajmo, kaj bo. Glejte! To ti je to podrl! Sreča se mu sitra res povečala, samo je podrl dol. To ti ne bo vrede. Daj da vidimo, kaj se bo zgodilo še enkrat. Če ne bom stran zel. Kaj ne bo šel? Ok. Veste kaj, temu ne bom dal. A ja, noč je. Seveda ne bo šel. Ker je otrujen. Zakaj so tu vrata odprta? Ej, nekaj se igrati s vrati. Pa kaj to ti dela? Počasem tudi treba zaključiti z epizodo. Ker je itak že dolgo. Čeprav sem rekel, da ne bo, če sem sploh to rekel. Ali sem pozabil reči, ne vem. Mislil sem glavno skratko narediti prejšo. Ampak mi seveda spet kot ponavadi ni igratelo. Najverjetne je dolgo kot ne vem kaj. Glej, kak je sreče 100%. To je odlično, ker je pač... Zdaj... Niti ne bo poskušal uiti ali pa kaj takega. Ne mislim, da je to tako. Daj bomo še enkrat dol. Še en poskus mu dam. Kaj bo za naredil? Ne, podarem. Škoda. Škoda. Kaj zdaj, poln? Hrana. Dajmo še pogledat one. Kaj se raptore. Pa vidi, kako bo. Dajmo to sem. Ok, sem še nazaj se pročunem za to. Zdaj, ne vem, če sem se videli ali ne. En se zdi, da je napadl tudi. Pak ne, ni.
Nekaj vam pač zamotilo, ampak nič kodajo. Ti to, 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 mislim, tega nočejo. To je dejstvo. Zdaj me pa res zanima, če hoče mogoče to. Ker mogoče... Tisto za rastlinice, eno pač za rastlinice, eno za mesojece. Kar bi imelo smisel. Dajmo to poskusit, ker me res zdaj zanima. Zdaj, tega ne bomo rabili več. Pa niti. Ok, to je to. Tam še je to stret. O, gledaj, imamo prišance smo bili. Pa štiri celo. Zdaj pa rabimo mi string. Ok, string imamo tu. Rabimo sicer samo dva. Zdaj rabimo še ono dablo. Ampak te stvari not, ker jih itak ne rabimo zdaj. Trenutno... Oh, pa še čas me preganja. Treba zaključiti. Kaj ima zdaj dablo? Kaj zdaj res nima... Ok. Budimo eno drevo posekat. Naprimer... Ne, to. Če bo šlo. Zdaj ima ena, tak ne bo šlo, ker niti nima oklopljenega. Pa še itak bi rabili sekiro. Ok, les zdaj imam. Lahko bi se enega prej pustil, ko sem se spremenil. Tako. Pa dajmo tu dinozauro. Oziroma, kampijam. Če so sploh to. Ok, do tem bo še treba itak dosti delat. Zdaj, epizoda je bila dolga. Definitivno, ker sem mes preveril. In, ja. Zdaj pogledajmo, oziroma pogledajmo. Kaj to sploh ne moram dol dat? Kaj? Kaj vat naj s tem? Kaj te sploh to je? Kaj? Gledajte. Ja, že vem kaj mislim, da je to. To je za vodo najverjetne. Predvidamo. Ali pa nit, ne vem. Je to za vodo? Ni. Nimam pojma kaj je to. Če veste, mi napišite. Skratka, to je bilo vse za to epizodo. Upam, da ste uživali v njej. Če ste ne pozabite, kliknite lajka. Subscribajte se, če ste še niste. Kliknite lajk za naše kampije. Ker so zrasli. Pa sad dinozaure. Ne pozabite se subscribe, če še nisem slučajno tega rekel. Da ne zapomnite epizod. In se vidimo na naslednjem video.